dobrodošli na 62. kurentovanju na Ptuju. Ja, letos ponovno nekako v takšni formi, kot smo je vajeni. Povorka se je začela, kot vidite, je tukaj že pihalni orkester. Veselo se igra, veselo se poje, vzdušje je ta pravo, malce je hladno, ampak vendar le verjamem, da v duši prijetno, pustno, razpoloženo. Seveda pa takoj za godbo aktualni princ. Hinko, pozdravljen! Ja, letos pa sva v formi, a ne? Tako. Povej, kako se počutiš? Fantastično. Na to sem čakal 2 leta. Pa si dočakal. Tako sem dočakal. Kaj bi zaželel letošnjemu pustu? Kaj bi sporočil pravzaprav? Letošnjemu pustu. Naj vsi veseljačijo, naj bojo dobre volje. Seveda naj pust prežene korono. Naj prinese boljše čase. Lepo pomlad. V tvojih rokah je še vedno občinski ključ, dobro gospodariš? Tako, dobro gospodarimo z občinskim ključom, seveda v leti se nekaj pozna, ampak tisto bomo že nadoknadili, če bo dobra letina. Drugače pa nismo županje nekaj obremenili, kaj te, saj vidite, tu smo čisto tako spontano, ne rabimo nič, samo da doživimo ta pust. Hvala lepa, Hinko, in pa veseli fašek. Enako špelca. Ja, danes sem pa kar brez trabanta peš. Zakaj? Zaradi tega, ker so na ulicah tradicionalne maske, tukaj so obiskovalci, tudi kakšna karnevalska maska se najde. Skratka, na Ptuju je pravo pustno karnevalsko vzdušje. Kako pa drugače? Danes sicer ponavadi poteka torej mednarodna pustna karnevalska povorka, biči že pokajo, v zadju pa se slišijo zvonci, kajti zelo, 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 zelo velika množica kurentov in korentov je danes prišla na Ptuj, za njimi pa se sledijo še ostale maske, pa dajmo malce pogledati, kakšno vzdušje. Tako leto. Zakaj ste se odločili priti, glede na to, da ni bilo napovedano? Zato, ker sem domačinka in bom vsako leto prišla pogledat, kaj se dogaja. Gospoda, kako vam je všeč? Kako vam je všeč? Top je, bolj je dobra energija, super je. Hvala Bogu za kurente, da odženejo v to zlo stran. Super je, super. Ker sem tudi sam kurem, ampak danes prišel sta malima pogledat malo na Ptuj, ki so se res organizirali.
a so vama všeč? Ja. Zakaj pa? Kako bi ga ti opisala? Kako zgleda? Da ima... Kožuh ima, pa kaj še ima? Trakove. Pa kaj ima okoli pasu? Zvonce. Wow, kaj si pa ti leto za maškare? Jelenček. Všeč kurenti? Zelo. Zakaj? Ker odganjajo zima in prinašajo pomlad, predvsem pa prinašajo ogromno dobre volje. Slišim, da niste iz našega konca, pa me zanima, kaj vas je danes pripeljalo? Kurenti, želje jih videti in doživeti v živo. Lepo me veseli, želimo vam vse dobro in lep dan še naprej. Hvala, tudi vam, srečno. Ti si tudi prišla? Ja, tudi sem prišla, poslušaj, tako je hudo, tako hladno, ampak to dan ceti res mene ne na sebe. Jaz so da 3-4 dni se vzorim vun, mama pa tudi je vrede, tako da imam celo leto mir. Shalo, si danes prišla na Ptuj, a je treba priti na pustno nedeljo na Ptuj? Brez tega pravega pusta ni, ne, če nisi na Ptuj, fašek ni prave. Zdaj pogledaj, kljub temu, da nič ni, pa je neka, ne, tako da bo lušno pa veselo. Stanko, torej danes nisi princ, ampak si vseeno tisti tradicionalni lika, ne? Tako tam, tradicionalne pustne liki, baba deda nose, kjer prinaša k hiši vse dobro in sabo ded pa baba odnese, da vse tisto slabo. Prihajate pa daleč iz on stranstva in se ta tudi ne zdaj vračate za slabim. Kurenti ste se zbrali danes, ne? Ja, res je, glej, čist popolnoma. Spontano, na nek način Ptuj živi za naše kurentovanje in mi smo blazno veseli, da na nek način ljudje sami po sebi začutijo to, da enostavno danes moraš biti zdraven. Zveza društev kurentov, kakšno tradicijo ohranjate, na kak način se trudite, da to ostane del Ptuja? Mi želimo biti eden izmed pomembnejših gradnikov kurentovanja za naprej. Ne nazadnje, nesnovna kulturna dediščina, ki je pisana pod UNESCO seznam in mi smo nosilci, brez nje ne gre na Ptuju. Ne? In glede na to, da Ptuj se ponaša z njo in mi kot nosilci moramo biti del te tradicije, moramo biti zgled vsem mladim, ki prihajajo, so ustvarjajo to kurentovanje na Ptuju, na nek način obredje, brez katerega ne gre, iz roda v rod. In mi smo tisti, ki, za katere verjamem, da bomo na nek način doprinesli k povišanju, če lahko temu tako rečem, kurentovanja kot samega. Koliko društev pa štejete in koliko kurentov ne nazadnje vas je danes tukaj? Težko govorimo o tem, koliko kurentov je danes tukaj. Bojim se, da velika večina. Upam, da mesto tako neorganiziran dogodek prenese, tako kot nam je to uspelo v sredo. V sredo nas je bilo v sklopu Zveze društev kurentov vsaj 700. Razdelili smo 900 malic, kar pomeni, da zagotovo še več. Na nek način vemo, da Zveza ima nekje 1100 članov z 25 društvi in upamo, da jih je danes glavnina tukaj. Kaj želiš kot kurent sporočiti ob letošnjem kurentovanju? Naj se tradicija nadaljuje, naj bodo ponosni na dediščino, ki so nam jo dedi zapustili in naj jo skrbno negujejo in v srcu nosijo. Hvala lepa. Kako ste? Lepo. Lepo? Ste veseli, da je fašenk? Normalno. Kaj cigani sporočate? Ja, kaj bi mi sporočali? Mi smo veseli, ko smo imamo dobro, mi smo veseli, ko smo lahko šli ven malo. Sicer pa je to tako za nas čisto normalno, mi tako stalno delujemo, lepo počasi, ko se družimo.
Jutri je tisti vaš dan, ne? Pašenk po Dornovsko. Ja, jutri je v Dornove, ampak nažalost se niče pripravlja. Isto kak tu na Ptuju, če bo kdo prišel, bo prišel. Ni organizatorja, ni ničesar, glavnem. Dobro se ve, pri princu Miroslavu Slodnjak, vitezu Dornovskem bo zopet druženje, bomo se zbrali prijatelji, ki tu vejo in pridejo in nikogar ne rabimo vabiti. Uživajte cigani še naprej. Ja, hvala lepa. Dragi Branko, dobar dan. Dobar dan, lepo zdrav. A ti je lepo danes? Ja, reči imam ta cilindr na glavi. Po svoje lepo, po svoje pa žal. Moram reči, da jaz sem vendar lep, tudi generalni sekretar evropski in sem zagovornik kurentovanja kot mednarodnega pustnega festivala. Danes je to krasna lokalna zgodba. Vidim, da so ljudje zadovoljni, da so tudi kurenti in ostali udeleženci zadovoljni, ampak vendar le mislim, da si Ptuj zasluži mednarodni pustni festival. A lahko upamo na to, da se bo drugo leto pa to znova in ponovno zgodilo? Ja, jaz bom dal vse od sebe, da bi. In verjamem, da Ptuj razpolaga z izjemnim ambientalnim okvirjem, z organizacijskimi, kadrovskimi, marketinškimi in drugimi sposobnostmi, da organiziramo, tako kot nas je Lonely Planet uvrstil, tretji najatraktivnejši karneval v Evropi in sedmi na svetu. Vidimo, da si to ljudje želijo, glede na to, da so zadnje dni ulice precej polne, tako tradicionalnih likov, kot tudi ostalih mas. Ja, torej vidimo tradicionalne pustne like iz Ptuja in ptujskega okolja. Ne, in to je ta razlika, o kateri govorim. Seveda pa ljudje po tem, ko smo bili skoraj za dve leti zaprti, ko niso mogli izživeti brez socialnih slikov in ostalega, so si to želeli in tudi izživimo, mogoče celo prav, da je letos tako. Na drugo leto pa, kot povedano, še vedno upam in verjamem v mednarodni pustni festival na Ptuju. Gospa županja, je prijetno delo, a ne? Najlepše v tem času. Pa ste veseli, da je danes to znova pusten? Ja, zelo. Pa sploh zato, ker je ta neorganizirana povorka dejansko taka, kot mora biti. Ljudje vseeno se držijo enih omejitev, vseeno, da ne hodijo preveč na traso in je kar tekoče, tako da smo se malo oddahnili vsi skupaj. Takšno je torej, vzdušje danes na Ptuju. Lepe pozdrave vam še enkrat pošiljamo iz 62. kurentovanja. Vse dobro, prijetno pustno nedeljo še naprej in pa veseli pašenj.